Recimo, pride otrok iz šole in deluje zelo vznemirjen. Vidimo, da je vznemirjen, da se je nekaj očitno zgodilo. Kaj kot starši večinoma najprej vprašamo ali pa kako odreagiramo? Kaj pa je? Ja, kaj je narobe, kaj se je zgodilo, zakaj si tako vznemirjen? Ja, tako. Ker napadamo, v narekovajih napadamo z temi vprašanji, ker smo tudi mi v stiski in si želimo vedeti, kaj je vznemirilo našega otroka, Ja, in logično. od njega nekako Ja. pričakujemo odgovor, In tako je, ne tako, še. ja. Ja. Ampak kaj se zgodi v mislih otroka, ko posluša vsa ta vprašanja? Na nek način vprašanja otroka postavijo pred tveganje. Recimo, kaj če se staršem to, kar imam za povedati, ne bo zdel nič kaj takega? Ali pa recimo vprašanje, zakaj? Zakaj si tako vznemirjen? Kaj, če ne bom mogel upravičiti tega, kar čutim, ali pa kaj se je zgodilo? Ker vprašanje, zakaj, ne, nas vabi k temu, da moramo upravičiti, zakaj se tako počutimo. Kaj, če ne bom mogel? Včasih niti ne znajo pojasniti, kaj točno je narobe, ampak se samo počutijo vznemirjene in sploh ne morejo odgovoriti na takšna vprašanja. Sploh ne vejo točno, kaj se je zgodilo, da niso še Ja, sprocesirali, ne? Kdo, res ja. je, res je. In koliko lažje je, če namesto da napademo otroka z vsemi temi vprašanji, pa to velja tudi za najstnike in to velja tudi za nas odrasle ljudi, ker je princip univerzalen, če se najprej pridružimo sogovornikovemu svetu z nečim tako enostavnim, kot je označevanje čustev, recimo, videti je, da si vznemirjen in videti je, da se je v šoli nekaj zgodil, pika. Pustimo zdaj otroku, da pove, da nadaljuje. Mi smo samo označili, opazili nekaj. In s tem, ko opazimo nekaj, po eni strani, če smo označili prav, otroka na nek način razbremenimo, ker vplivamo na njegove čustvene centre, ne? Ko je vznemirjen, mu posodimo ta naš frontalni center, ki skrbi za kontrolo, in se že s tem nekoliko pomiri. Ker vidi, razume me, vidi, da sem vznemirjen. Tudi, če ne bo potem govoril z nami. Tudi če ne ve točno, Je. kaj ga je vznemirilo. Točno. Točno Ja. to. Če narobe označimo, bo imel otrok možnost, da nas popravi. Hkrati pa tudi ga ne silimo, da nekaj pove, ampak damo njemu možnost, da spregovori, ko in če se mu v tem trenutku zdi to pomembno. Hkrati pa s tem, ko nismo vsiljivi, paradoksno povzročimo, da tudi če zdajle ne bo govoril za nami, da bo kasneje veliko, bo veliko bolj verjetno, da bo pa to kasneje vse naredil.